Jaz sem ta pojem, jaz ta pojem karijere postavljam nekako v najširšem smislu in v mojem pojmu, pojmovanju karijere ne delam neke velike razlike med tem, kar pomeni karijero v tem trenutnem smislu. Ja, doseganje nekega uspeha na nekem področju izjemnega, ampak tudi delavec, ki dela recimo 12-14 ur na dan za to, da preživi družino tam nekje za strojem ali pa na enem gradbišču ali kjerkoli, tudi ta na nek način dela karijero. Torej, tu sem mislil tisti del, ki ga on pravzaprav po svojega življenja, ki ga nekako nameni drugemu, nameni delodajalcem, drugemu skupnosti, karkoli. No in tu sem ta pojem karijere, torej jaz bi rekel kar nekako v treh smislih je potrebno imeti. Torej najprej kot dilemo, ki smo jo izpostavili, druga, ki ni bila izpostavljena, je tudi ta, da jaz se lahko izberem, da se nekdo lahko izbere in da temu bomo morali, če bomo hoteli družini vrniti pravo mesto, da nekomu je lahko življenjska karijera tudi družina, ne? Torej, da to, ta dilema je lažna že zaradi tega, ker tudi družina lahko pomeni nekomu karijero in je lahko v bistvu pomeni zelo veliko, velik življenjski dosežek, zelo velik, izjemen življenjski dosežek je reči, jaz sem pa bil dober oče, jaz sem pa svoje življenje preživel kot dober oče, kot dobra mama. To smo nekako izrinili. No in potem je še ta tretji del, ko gre za vprašanje, tega zdaj povezujem z tem vprašanjem, ki je bilo kot prvo postavljeno, zdaj koliko. Torej, vprašanje, koliko časa biti z nekom, koliko časa ne namenim svoji družini, koliko časa ne namenim svojim otrokom, to pogosto slišim, to se mi pogosto postavlja tudi meni osebno, nikoli naj ne odgovorim. Torej najprej že kot geštaltist, po svoji to je psihoterapevtska usmeritev, nekako ne dajem temu pomena. Moja psihoterapevtska usmeritev me uči, da ni bistveno pomembno, kaj delam in v tem kontekstu tudi nekoliko časa delam, ampak je bistveno pomembno, kako to delam. Torej, ni bistveno pomembno, kaj delam, ampak kako se temu posvetim, kako to opravljam. In ko govorimo o karieri in tudi v smislu te diskusije, ki je bila prej, torej se tu postavljajo ta vprašanja, na katera nam pa pravzaprav ne bi jaz odgovarjal za svojo izkušnjo, ampak bi odgovarjal s tem, torej morda z izkušnjami, s katerimi sem se srečal, ampak nas uči zgodovina.